osebna mobilnost. Jaz celo svoje življenje živim v mestu in vedno se sprašujem, kaj je najbolj optimalen način prevoza? In ja, da ne pridem na sestanku vsa prešvicana. Električni skuterji so postali prava senzacija v zadnjih letih. Preplavili so ulice mest in v nekaterih večjih prestolnicah si jih lahko izposodiš enostavno tako, da na aplikacijo odklikaš in vzameš enega z ulice. No, mi nismo še tako daleč, tako da sem se jaz odločila, da bom izprobala enega specifičnega in da vidim, če mi lahko ta zadeva nadomesti vse moje potrebe po prevozu in mi s tem mogoče nadomesti nakup drugega avtomobila. Torej, kakšni so moji mobilnostni izzivi? Podgorica, kjer živim, je precej ravna, s parimi klančinami, kar pomeni, da je kar ugodna za razne oblike osebnega transporta. Asfalt je zelo pogosto v obupnem stanju, tako da rolerji odpadejo. Pomembno mi je, da lahko prevozno sredstvo uporabljam brez specifične opreme oziroma oblačil. Torej, če hočem iti nekam v krilu, mi prevozno sredstvo tega ne omejuje. Lahko ga zložim in nam brez problema v avto ali pa vzamem sabo, da ga ne rabim puščati na ulici, kjer bi po vsej verjetnosti hitro zginil. Ok, električni skiro, ki se bo podal na ta izziv, je Robo M1. Prva stvar, ki jo opaziš, je, da je ročaj višji od ostalih skirojev. Tudi kolesa so večja in na splošno deluje bolj čvrst. To se je pokazalo kot izjemno pomembno, ko se voziš po mečkan bolj grobem asfaltu. Tudi vožnja po polomi asfaltu je še zmero ok. Ko se voziš z njim, se počutiš sigurno in varno. Ful je zanimivo, kako upravljaš hitrost. Z nogo. In ko pogruntaš, da je ful lažje, če daš vso svojo težo na zadnjo nogo, postane upravljanje z njogo veliko bolj intuitivno. Opazila sem tudi, da je motor izredno močen. Pa ne samo po specifikacijah. Z večino teh skirojev, ko ti začneš, se moraš ene parkrat odrint, preden motor zagrab. Tukaj z odrivom mu v bistvu samo malo pomagaš, tok, da zaštarta, potem pa ga pritisneš in gre, kukor ga pač pritisneš. Tudi klančine mu ne delajo nikakršnega problema. Doseže hitrost do 30 km/h, kar je ful hitro za tako osebno prevozno sredstvo. Baterija zdrži tam do 31 km ob zmerni uporabi. Za po mestih ljubljanske velikosti je čist dovolj, če ga polneš vsake 2 dni. Motor se nahaja v zadnjem kolesu, kar ti omogoča veliko večjo stabilnost. Zdaj, kako in zakaj do tega pride, se ne bom spuščala v detajle, ker nimam pojma, ampak baje deluje na isti način kot pri avtomobilih. A veš, ko gledaš balanco in si tako, kjer bučman je dal bremzo na levo stran, ker valjda vsi desničari imamo boljše reflekse v desni strani. Ja, točen to. M1 ima disk in elektronsko zavoro, kar pomeni, da če ti stisneš bremzo do konca, prime hiter, prehiter. In zato, da ti ne zletiš čez balanco, so dal bremzo, zelo pametno, na levo stran. Tako da se ti s časoma privadiš, da moraš kot 30 km/h puščica bremzati hitrej in zmerno, počasi, da se pravočasno ustaviš in da ne pride do kakršnekoli nesreče. Tok enih hudih stvari, zihar mora biti to ful težko. Ma skor 12 kil, kar pomeni, da ga jaz lahko dvignem z eno roko. Zdaj, ni zdaj ful portable, ampak lahko ga zagrabim in nesem nekam, če je to potrebno. Ročaj se ful lepo zloži, tako da ponavadi, če grem na kavo ali pa kaj podobnega, ga enostavno zložim pod mizo, zato da ni v napoto. Ok, a si lahko vzamemo trenutek za to, da si ogledamo, koliko dober zgleda. Mislim, jaz se obožujem z njim pripeljati na sestank, pa če sem v krilu, malih petkah ali pa popolnoma športna. Torej, kako se je soočil z mojimi 4 mobilnostnimi izzivi? Klančine mu ne delajo problema. Zaradi večjih pneumatik in močnejšega okvirja je res udoben za vožnjo. In verjemi, ki ti rečem, rabiš vse tisto dodatno železje in stabilnost. Bilo bi fino, da nosim čelado, ampak drugače ne ovira mojih outfit izbir. Je izredno zložljiv. Tako da ja, Robo M1 je postal moje vsakdanje prevozno sredstvo, zdaj ni lih med najcenejšimi, je pa izredno udoben in stabilen. In to je bilo meni res pomembno, da imam nekaj, k čemur lahko zaupam, da me bo pripeljal dokaj tako varno iz točke A do točke B. In pač fajn mi je zato, ker imaš pač to mehaniko običnega skiroja. Enostavno, če se rabiš na hitro ustaviti, sam dol stopiš in to je to. Me pa zanima, kakšne izkušnje imate vi z raznimi temi novodobnimi prevoznimi sredstvi, kot so razni električni skiroji, električna kolesa, električne vse zadeve. Dajte mi napisati dol v komentarje, ful me zanimajo vaše izkušnje, pa se vidimo spet kmalu. Čau!